слушний апаратик. Фига, да. Чуешь? Ну, чуешь, га? Не, если га дам, уж ес, а чего хочешь. Ты дам, уж ес, а не хочешь. Не? На ты, ты га дам, уж ес. Чуешь? Хочешь? Слышишь, Кей? Слышишь? Не слышишь? Зай ти бою храну перепелял, заест. Зай бош любо мальца. Бош кей пробу ест, є добра мальца, маю некий бурек маю, по таке сторі. Си же кей еду чи з уста? Ниси поговорен превеч, кай. Aha. Dobar dan, želim. Kaj pa našača, že kaj je že kaj probal, kaj jest, kaj? Ali on ne sme, nikdo se me sme čez usta, on ima cel kadar želodec, ne, in dobiva nikako hrano, kaj je čez nos. Kaj bi se pa zgodilo, če bi dobil čez usta? Zadošil bi se lahko. Zadošil bi se lahko. Smete. Se pravi, da se ne sme. Ne, on da ne samo čez želodec dobiva direkt hrano, da ni ta cel kadar, da ni poteče, ne? Ja, ja, kaj. Čisto kaj je vse, ne? Aha. Da smo še z usta dajo, lepne. Bog mi dej. Zdaj moraš pa če želodec vse dobivaš. Boš pa čisto okus izgubil. Dobra muska, ti je dobra. Dobra muska je. Boš plunil ven iz ust? Ti dam za plun. Ti dam za splun ven, boš splunil, ne? Ok, pa pa. Zasnik mučke tisto. Je boljš tako, v redu. Ja, da boš pa pol hrano začel jesti, kaj? Da boš pa kaj tu začel pol. Ti, nič ne diši hrana, praviš? Nič ne diši.
četrtek. Gospodovne večerja. Ja? Ne probala, čekaj dobrega, ne? Moramo povedati v kuhni, da mora ne smejo direkt iz hladilnika, ne? Živja, dobar dan. Prosim. Ja. Ste ga žija, ne? Ja. Eh. Seveda je. Od petek je bilo ura. Pa kdaj bo pa on začel kaj ta prave hrane jest? Ja. Kaj pa tu? Kaj mislite, je kakšna možnost, da bo kaj ta odskak? Ja, lejte, to je potrebno dokaj. Zdravnica, ne? On požiralen refleks pa to, ne? Verjetno, da ima zelo slab, zato ima pek. Lejte, dajte diplomirano, pa zdaj tudi znam, da ste najbolj informacije dobro, ne? Mislim, isto kaj da mahne tam ti droži. Ja, ja, ja. Znači, da ste nekrivali reočila, se veste. Ja, sej, mislim, se če ni hotel, ne, mislim, za njegovo pomoč, bo jaz ne vem, kaj to on kakšen znak da, ali kako ponovate date ljudem to. Taka čudna stvar, mislim. Najprej, da če ne gre, pa da spedira, da gre vsa, pa bi pol nekaj drugo kupil, ne? Ja, ja, ja. Samo koliko časa to. Ja. To je pa čisto, to sad ga posadovne, no, da je. Ja, ja, ja. No, no, najlepša hvala. Je mrzlo, ne? Hvala lepo. To je verjetno, ko še jabočni burek so imeli. Po jabukih diši, ne? Je, ne? Moj oče ben se zdi vidno dehidriran, ne? Lako se vidi kakšne usnice, kako to zgleda. Ja, samo on je zdaj pač ima to, pač točno določeno, ne, koliko mu dajo hrane, koliko vode, tako da to je pol zdravnica odreja, ne. Ja. Če bi bilo premalo, ne. Kolikor jaz vidim, je to vidno, vidno dehidriran. Ja, sve pogledajte kako usnice, kako skupaj drži to. Jaz ne moram to, ne, zdaj se hrani, se prekupuje tega, ne, in tudi voda dobi vse tukaj, ne. Boš pil, ti dam za pit, ti pil. Če ti dam za pit, bi ti pil, si žejen. Oče, si žejen. A me razumeš? A me razumeš, kaj ti pravim? Sem te vprašal, si žejen ti. Če si žejen.
Pravno če si žejen, si žejen? Žejen, si žejen? Voda? Si žejen, bi pil? Bi ti pil? Si žejen? Žejen. Bi pil? Kaj? Ha? Povej, sem žejen, nisem žejen, kaj je? Če si žejen, bo že povedal, če si žejen. Ti tlej pojedo vrst čajo. Ja. Je ga vas vsak nekaj vprašam, kaj pa pije lahko? Ne, ne sme, gledajte. On isto tekočino zdaj dobiva, to dobiva vodo, dobiva, vse dobiva zdaj po celki direkt v želodec. Prej ima še čez noso v želodec, ne? Razumem. Ja, isto dobro dobi tekočine, ne? Še pred tem je šlo pa čez žile, čez žilni sistem. Ne, ta voda je boljš tako, ne? Samo meni se zdi, da ima noter potegnjena usnica, ker je dehidrera. Kaj da ima ustnico? Dehidriran se mi zdi, dehidriran se mi zdi. To je pa opaska, da je dehidriran. Po čem? Zdajle v bistvu je porinil ven ustnica, ne? Ampak prej so bile po ustnice čez noter. Ja, nima, lejte, on nima proteze, veste, da tudi ustnica, ne? Se je tudi tale gospod, tukaj nima. Ja, pa ima drug. Lejte, se boste mogli jutri do doktor. No, zdajle bo gledati, kako zgleda to. Se boste jutri do doktorci in se ustavite, pa vam bo ona pogledala, koliko je tekočine, vse, ne? Prav, vi kar doktorca pokličite, ja. Ker on dobiva, ne? Savo, je bojš tako, povejte mu, ki ni celko v nos, ne? Tisti je bilo pa moteče, ne? Da se srečim, ne? Ja, vem, kako te zgleda, če imaš celko v nosu. Ja, ni prijetno, ja. Kaj bom se dobil, če večer? Jaz sem bil na tej posti tukaj. Na tej posti? S celko v nosu. V tem domu tukaj, na tej posti notri, v tej sobi sem bil. Tako da jaz nekaj vem o tem, kako to zgleda. Pa ni bilo niti pravilno ustavljena tista celka noter. Tudi pravilno ni bila ustavljena. Pa tudi pravilno ustavljena ni bila celka. Ne, tu nimamo mi na sistem. Jutro se mi pred doktor, ko se svetujete prav. Ja, hvala vam. Ja, on nekotino dobiva zdaj. Sam je za njega je lepše tako da je. Ja, ja. Ne? Savo, je tako, ne? Da je bolj očno. Ja, je pa še prevetno, da se ne bi kje po trebuhu, ne? Ja, ker si jo vendar spolo van to stvari, ne? In tako. Čakaj, bom jaz skroz neko odneslo, prav? Ste pojedlo? Ja. Tablete tudi, ne? Boste še upočivo, prav? Jaz bom šel, jutro bom pa spet nazaj prišel pogledat. Povej, če imam še kaj, če kaj rabeš, če kaj naredim zate. Ok, bomo kar končali tu pol. Če imamo tako, tu pol to, pa se vidimo spet jutri prijedno na obisk. Če ne imaš kaj zapovedati. Pa ti želim lepo popovdne. Nije pa smehu. Lepo se mej.
Jutro se pa spet vidimo.